fantje, danes vam bom pokazal nekaj strašilčega, nekaj zelo strašnega, ki sem ugotovil, da straši v moji hiši. Zdaj se približujem grmovju, v katerem bi se naj skrival, ste videli to? V katerem bi se naj skrival en duh. To sigurno ni veter. Ne, to sploh ni veter. Ok, to je bilo malo strašivoče. Ok, cesni sebe. Nekaj mi bači jasno. Ne. Ste videli, gospo? Ste videli to punco? Ste videli to punčko? S černimi lasmi? Ok. Sem iz sebe. Nes, nije. Kje? Čakaj, malo še ene stvari. Kje je moj modri stol? Ne. Ok, malo sem prestrašen. Ampak, upam, da nje več ne bo... Čakaj, ne malo. Kaj je to, neki hrup? To je neki hrup. Stola pa nikjer. Ne. Hrup stola pa nikjer. Ne. Joj. Ne, zape stol že spet tu. Joj. Kaj je tam v grmovju? Ne, že spet ona. Pa zdaj sto že spet tam. Oj. Zakaj? Ok, to je bilo zdaj podobno nekim stvarjem paranormalnega. Čakajte, nekaj vidim v grmovju. Upam, da ni že spet tista moja deklica. Čakajte, nekaj vidim v grmovju. Ne! Ok, jaz sem rešil še matno malo nazaj. Ok. Stol je tu. Neki čudni glasovi so. Oberi se. Okej, celi sem iz sebe. Da pogledamo še enkrat. Ne, spet tista deklica. Jaz sem kaj smišal. Adio. Okej. Zdaj smo prišli tu. Se skrimo. Zdaj smo se skrili. Za vejami. Zgleda, da je več ni. Upam, da se je končno pobrala z mojega dvorišča. Upam, da se je resno končno pobrala. Kje? Upam, da se je končno pobrala. Čekajte, pa kaj je to spet? Ne! To je spet tona! Ne! Uberi se! Uberi se! Zdaj ti tako famen. Ne!